Pozdravljeni gledalke in gledalci v deveti oddaji Porečja Sore. Gre za eno največjih investicij v zgodovini občine Škofja Loka, katere nosilec projekta je in v njo so vključene še občine Gorenja, Vas, Poljane, Žiri in Železniki. Sam projekt je vreden 29,5 milijonov evrov. Projekt pa financira, delno sofinancira kohezijski sklad Evropske unije. V Škofji Loki poteka eden največjih projektov, ena največjih investicij v zgodovini občine Škofja Loka. Gre za projekt Porečja Sora za odpadne vode, za gradno in razširitev ter posodobitev čistilne naprave ter za novo čistilno napravo v Retečah. Ja, tu smo pred prenovljeno čistilno napravo Škofja Loka na Suhi. Lahko rečemo, da dela dobro napredujejo. Po drugi strani je pa to res velik projekt vseh štirih občin z Loškega in sicer vreden 19,7 milijonov evrov. Od tega je približno 13,8 milijona evrov brez davka na dodano vrednost oziroma 70% odpade na občino Škofja Loka, ostalih 30% pa na občino Žiri, ki je že zaključila s svojimi projekti, občino Železniki, ki ima pravkar v gradni tudi svojo čistilno napravo za Železnike in pa občino Gorenja Vas Poljane, ki zaključuje svoja dela na ureditvi porečja Sor, kar zadeva kanalizacije in čiščenje odpadnih voda. No, nahajava se prav na projektu, kjer poteka posodobitev in razširitev čistilne naprave. Zdaj se gradi že stavba. Ja, tu je dejansko največji objekt, ki je viden. Vse ostalo bo v glavnem pod zemljo in pa seveda tisti objekt, to se pravi nova čistilna naprava v Retečah, ki je tudi popolnoma nova. In sicer v lanskem letu smo mi bili izjemno aktivni, začeli smo sicer z deli že v letu 2012, vendar pa leto 2013 je tisto, ki je nekje tri četrtine, to se pravi okrog 75% celotne investicije smo v lanskem letu dokončali, skupaj pa do konca lanskega leta približno 84%, tako da zdaj potekajo finalna dela še na tej čistilni napravi, računamo, da bo nekje do konca meseca junija zaključeno, potem moramo pa dokončati še kanal Trata, tam nam en del je potrebno še narediti meteorno kanalizacijo in kot zadnje še zadrževalni bazen pri tehniku in pa del kanalizacijskega voda neposredno južno od ceste, od državne ceste na Lahovem klancu. Do zapletov, kot izgleda, ne prihaja, tako da dela kar potekajo z veliko naglico, sneg je zdaj že odlezel, tako da je že prava pomladanska podoba, sploh pa danes, ki je res en tak čudovit dan. Je res prava pomladanska podoba, ampak sneg oziroma zima je svoje zobe tudi pokazala, zdaj, če bi bila tukaj pred mesecem dni, ko je bila Slovenija okovana v led, potem bi lahko videli, da je ta žerjav v bistvu imel že kar težave oziroma so imeli težave z njim, ker je bil tako obložen z žledom, da bi lahko se celo prelomil in na srečo se je vse lepo končalo. Po drugi strani pa tudi v Retečah je bilo drevje okrog nove čistilne naprave tako težko, da je bilo nekaj polomljenega in je celo poškodovalo bivalnik naših gradbincev. Vendar pa imamo dobrega izvajalca, Pomgrad iz Prekmurja, ki dejansko obvlada svoje delo in tudi tem težavam je bil kos, tako da trenutno lahko rečemo, da ne beležimo kakšnih večjih zaostankov. Toni Kerec, gradbeni delovodja, kakšna dela potekajo na novi čistilni napravi v Retečah v tem trenutku?
Trenutno zdaj potekajo zaključna gradbena dela glede fasade, električari izvajajo gradbena dela v notranjosti, mi pa rujemo okolico z robnikami in tamponom, zmeraj vlečemo vode za elektriko, telekomunikacijsko območje in vodovod. Letošnja zima je bila kratka, pa vendar je naredila dosti škode, tudi vam tukaj. Ja, seveda, mi tudi ko gradbeni delavci smo bili tudi deležni tega žleda. Nam je predrlo, kaj je padla gor bukev in nam predrlo gradbeni kontejner. In tiste dovodne kable, ki smo imeli povezane z grafo postaja do kontejnerov, so vse padli dol, tako jih smo vse mogli en dan popravljati. In potem ste to pa prestavili na drugo mesto? Večina smo mogli vse predstaviti v višjo mesto, ker je vse polomljeno bilo. Kaj je žled naredil, pač to ne moremo naravi pomagati. Ja. Kaj pa vznotraj? Zdaj se delajo, stavba je zgrajena, zdaj verjetno počas gre tudi že oprema. Keramičarska dela so končana, to kaj pravim, finese delajo samo električarje. Nekaj še mala inštalacija glede strojnih inštalacij, glede puhal pa teh stvari, pa povezava. To so take finese, ki so res zahtevne, ki mora biti vse nulo. Ali vsa dela potekajo v okviru terminskega načrta? Prvotni terminski načrt je bil sicer nekoliko krajši, predvsem zaradi lanskoletne, to se pravi predzadnje, zelo hude in dolge zime, ko je dejansko tukaj na čistilni napravi prišlo do določenega zamika, vendar pa vse roke bomo uspešno ujeli in sicer do konca junija letošnjega leta je potrebno zgraditi obje čistilni napravi in pa predvsem tudi del sekundarnega kanalizacijskega omrežja v Retečah in na Godešiču, da lahko začneta obje napravi poskusno delovati. Imamo pa dva dela, ki bosta pa nekoliko kasneje priključena, to je pa zadrževalni bazen pri tehniko in tisti kanal, o katerem sem pravkar govoril, in pa še en drug manjši delček, to je pa na južnem portalu Škofjeloške obvoznice. Tu smo zdaj blizu severnega portala. Na južnem portalu namreč manjka še približno 120-metrski pas primarnega kanalizacijskega omrežja v Puštalu, ker je v sklopu, to se pravi izdelava, bo v sklopu južnega portala Loške obvoznice. Tako, vendar pa terminski plan, to se pravi zaključek del 30. junija 2015. leta, ko bo tudi zaključek poskusnega obratovanja obeh čistilnih naprav, mislim, da bomo uspeli realizirati, tako da bomo lahko rekli nekje 1. julija naslednje leto, svoje načrte smo v celoti izpolnili, izvedena so vsa tista kanalizacijska primarna omrežja in obe čistilni napravi, kot je bilo s pogodbo tudi podpisano. Kaj to pravzaprav pomeni za občane in občanke občine Škofja Loka, predvsem pa velika garancija za naslednje generacije? To je izjemno velik finančni zalogaj in velika investicija, ki jo moramo nažalost zdaj zaključiti v 3 letih. Nažalost zato, ker nismo prej mogli začeti z deli, ne glede na to, da so bila pridobljena sredstva, ker še ni bilo pridobljenih vseh soglasij, sedaj je to je zadeva glavnem urejena in lahko rečemo, da bomo Ločani svojim zanamcem pustili lepšo Loko, da bo za nami očiščena vsa odpadna voda, da bo očiščena v zelo kvalitetnih in zmogljivih čistilnih napravah in vodotoki za nami bodo čisti. To seveda pomeni, da bodo naši otroci, naši vnuki se ukvarjali z drugimi potrebami, z
drugimi problemi in pa predvsem bodo gledali, kako loko še bolj zaščititi, kako urediti, da bo zabivanje še boljša, še lepša in da bo življenjski nivo bivanja v Škofji Loki res na najvišjem nivoju, kar lahko uredimo. No, v sam projekt Porečja Sora so vključene tudi, poleg tega, da je nosilec občine Škofja Loka, Železniki, Žiri in pa Gorenja vas. Kaj pa pravzaprav to pomeni za njihove občane? Vsi občani Loškega bomo lahko rekli, da smo za seboj očistili vso nesnago, ki smo jo proizvedli. Če se izrazim čisto recimo po domače, naši sosedje čistijo za nas, mi čistimo za nižjevodno ležeče sosede. To se pravi, če bomo mi dobili iz Železnikov in Poljan čisto vodo, potem bodo naši vodotoki še bolj čisti, kot so že sedaj, ko je kopalna voda pravzaprav primerna za kopanje. Po drugi strani pa mi moramo poskrbeti za to, da bodo tudi občani Medvod res dobili čisto soro, da bomo lahko rekli, naša sora je od izvira do iztoka v Savo čista in res vodotok tak, kot je bil pred leti, prednje industrija pravzaprav se razmahnila. Po drugi strani je pa to tudi porok in pa nekak osnova za gospodarski razvoj, da vemo, da pri nas imamo lahko tudi tehnologije, ki niso najbolj čiste, ampak za seboj morajo pustiti čisto naravo. Tako da karkoli se dogaja v posameznem gospodarskem procesu, v proizvodnem procesu, ne vpliva na okolje.
Štefan Kalamar, vi ste predsednik krajovne skupnosti Trata. Kako ja. ste vi kot sam predsednik sodelovali oziroma pripomogli pri sami čistilni napravi? Na kakšen način? Omenjate že, da ste sodelovali pri služnosti, pa verjetno še kaj drugega. V vseh smerih. Poskušal sem sodelovati, kot se temu reče, z obema stranema, neči tako, ki sta bila pletena v to težo, kako probleme rešiti. Tako, da bi pač prišli do nekih rezultatov. Moram pa povedati, da je bilo to izredno, izredno težko. Veliko je bilo treba potrpežljivosti, veliko pogovorov, veliko sklejevanj in osebno menim, da je mogoče v tisti začetni fazi, ko so se te stvari začele razreševati, da je bilo tega mogoče majčkin premalo ali pa ni bil najbolj ugoden pristop ali kakorkoli. Zdaj upajmo, no, da smo prišli do točke, ko bom rekel, da ne bomo na to pozabili, da to damo na stran in da enkrat to težko škofeloško zgodbo s to obvoznico zaključimo. Namreč moram reči, ne, jaz sem bil prisoten tudi v tej začetni fazi izpred 40-30 leti, ko smo se prvič pogovarjali še v prejšnji državi Jugoslaviji o tej obvoznici in smo na koncu po vseh peripetijah, ne, že v tistem času pristali na tisti 13. varianti s črtico, ki je nekje tam, kot je zdaj, z tem predorom. Žal, ne, smo jo odložili in mislim, da smo veliko zamudili, da že takrat nismo našli skupnega jezika za to rešitev. Žal. Kako pa so občani sprejemali? V tem času je bilo potrebno veliko potrpežljivosti z vseh strani, veliko. Predvsem strani prebivalstva. Bile so zapore, ceste so prekopane, potrebno je bilo priti domov. Kako je bilo to? No, jaz vam povem, da so te ljudje tukaj, pa če odzamem tudi širše območje samega mesta Loke, ne, ki bi najbolj prizadeto zaradi prometa, ki tu skozi poteka, v spodnji trg, bi rekel tu za Brajdo, proti Poljanski dolini, da so te ljudje izredno potrpežljivi, veliko so prenesli, veliko so pretrpeli. Jaz sem porodil iz Prekmurja. Jaz sem jim rekel takole, poslušajte, če bi bilo to Štajerce ali Prekmurci, bi že zaključili. Na kakšen drug način, ne, ampak močno bolj temeljito, ni hitro. Vse poznate primer Murske Sobote, takrat preden je šla avtocesta mimo, se je ta promet valil, ne, skozi Mursko Soboto. Začelo se je, ne, in potem smo vsi skupaj našli rešitve in so rešitve bile malo hitreje, kot bi mogoče bile tako. Žal. Pravijo, da je potrpljenje Božja mast in tukaj se je to izplačalo in zdaj se je tudi problem rešil, Poljanska obvoznica bo in ljudje so se vse bo urejeno. Ja. Ljudje so se vdahnili in jaz bi samo nekaj rekel. Ne. Jaz bi se v imenu krajevne skupnosti pravzaprav vsem zahvalil, ki so bili potrpežljivi, pa vsem tistim, ki so kakorkoli doprinesli, da smo to zadevo pripeljali do konca. Vodja gradbišča, kako poteka delo na gradbišču in kaj se pravzaprav dogaja tu okrog na zbirnem kanalu? Torej, izvaja se izgradnja zbirnega kanala na Trati. Dela potekajo od meseca februarja naprej. Zgrajenega je dobro polovico kanala, izvaja se pa tudi izgradnja razbremenilnega objekta v križišču z regionalno cesto. Kaj je bilo do zdaj položenega? Do zdaj so položene betonske cevi premera 1200 mm in nadaljujemo z premerom 800 mm, pa navezave vseh obstoječih kanalizacijskih vodov na zbirni kanal. Za kakšne vode gre? Za sekundarne, primarne? To je mešan sistem kanalizacije za celo območje Frankovega naselja in Trate. In kje bo zdaj ta zbirni kanal? Lahko pišete? Zbirni kanal poteka po trasi starega kanala. Gre za hidravlično izboljšavo stanja pred posegom, kjer ni bilo zadostnih pretokov. In ta stanje bo zdaj bistveno izboljšalo delovanje kanalizacijskega sistema, pa tudi same čistilne naprave. Kako poteka delo tu?
No, delo poteka dokaj tekoče, drugače moja funkcija je, da vodim gradbišče na čistilni napravi, centralni čistilni napravi Škofja Loka, za katero pa gradimo povezovalne kanalizacijske sisteme, na katerih se nahajamo tudi danes. Ne. Koliko oseb dela na tem gradbišču? Na sami čistilni napravi dela okrog od 20 do 30 oseb. Povem tudi, kaj je v čistilne? Lahko je. No, trenutno smo dali prvi objekt v funkcijo, se pravi mehansko prečiščenje od 20. maja v funkciji. Trenutno pa upravljamo rušitvena dela, se pravi podiramo biološki blok 3 in vhodno črpališče, na katerih mestih se bo zgradilo novi zadrževalni bazen in novi biološki blok nove čistilne naprave. Kaj pomeni ta zadrževalni bazen? Kaj bodo prinesel? Zadrževalni bazen ima funkcijo, da vsa kanalizacija, ki priteče na čistilno, se pred samim vtokom v mehansko prečiščenje na tem bazenu razbremeni. In spuščamo posamično, se pravi fazno, odpadno vodo na samo čistilno napravo. Župan občine Škofja Loka, magister Mihael Še, lepo pozdravljeni. Ponovno se srečava na gradbišču, tokrat na čistilni napravi v Retečah. Te dela so v polnem teku. Zakaj je bila pravzaprav potrebna ta nova čistilna naprava? Ta nova čistilna naprava je potrebna zato, da bomo prebivalce obeh krajevnih skupnosti, ki gravitirajo na to območje, to se pravi Godešiča in pa Reteč Gorenje vasi, priključili lahko na novo čistilno napravo. Glede na to, da je oddaljenost teh območij kar precejšna od centralne čistilne naprave, je bil narejen izračun, da je bolj smiselno, to se pravi racionalnejše, da naredimo tukaj posebno čistilno napravo, ki bo zmogljivosti približno 2500 populacijskih enot, to se pravi za okrog 10% občanov naše občine. Projekt sofinancira Evropska unija iz kohezijskega sklada.